kaj lahko storimo, da bi bil svet boljši za naše otroke. Ni nam treba premikati gora, lahko pa jih čim prej navadimo na aktivno pot v šolo in domov. Raziskave kažejo, da gredo otroci v vrtec ali šolo veliko rajši peš, ali pa s kolesom, ali s skirojem, ali z rolko, ali z rolerji, ali z zmajem, ali... No, sej razumete, kot pa z avtom. Ampak verjetno si mislite, pa kaj, če to hočejo otroci, otroci hočejo tudi legice, pa drone, pa tačke na patrulji, pa bližaste igrače, pa iPhone, pa to še ne pomeni, da bojo to dobili, a ne? Ja, okej, razen drona, ker ga hoče tudi oči. Ampak so še drugi pomembni razlogi. Glede na raziskave, največ otrok, ki jih v šolo pripeljajo z avtomobili, živi manj kot 2 km od šole. Ampak še vedno pa ti avtomobili vsak dan povzročajo večje onesnaženje zraka, povečujejo gnečo na cesti in negativno vplivajo na podnebne spremembe, s katerimi bodo morali živeti naši otroci. Poleg vsega tega pa vsakodnevno gibanje pozitivno vpliva na zdravje in krepi naše tamale. Prepričani smo, da imate na tej točki videa ogromno izgovorov, mislim, vprašanj. Ja, ampak kaj pa če živimo dlje kot 2 km? Potem je najboljša verzija uporaba javnega prevoza ali sopotništvo, deljeni prevoz. V obeh primerih je najboljše, da se otroke odloži na varnem mestu, vsaj ene 10 minut hoje od šole, da se lahko sprehodijo in nadihajo zraka. Ampak hoja mojega otroka bolj zmatra. Če se zmatra po 10 minut hoje, mora več hoditi. Dokazano je, da so otroci, ki aktivno prihajajo v šolo, bolje psihično in fizično pripravljeni na šolo in dosegajo boljše uspehe. Ampak vožnja je bolj varna. Če je veliko avtov okoli šole, je to bolj nevarno za otroke. Tako za tiste, ki lezajo iz avtov, kot za tiste, ki so peš. Boljše je, da malčke z organiziranimi sprehodi pod nadzorom odraslih navajamo na varno gibanje v prometu, da spoznajo poti, sosede, druge starše in okolico. Ko bodo malce starejši, bodo tako lahko varno sami potovali po mestu. Ampak če otroka pripeljem z avtom, prihranim čas. Resno? Okej, kaj pa če je dež? Ja, pol pa hop v balerino, škornje in dežnik in skačemo po lužah. Otroci imajo radi dež. Skratka, aktivna pot v šolo je boljša za zdravje, za okolje in še ful cenejša je. Edino gorivo, ki se ga porabi za tako pot v šolo, je malca. V vrtcih se je izvajala igra Beli zajček, ki pa je zaradi onesnaževanja sicer bolj siv. Ampak mu vsakič, ko otroci pridajo peš ali s kolesom v vrtec, malce očistijo kožušček. Osnovnošolce pa razgibava kokoška Rozi. Vsakič, ko otroci pridajo na aktivni način v šolo, si prislužijo igralne karte, s katerimi se lahko grejo cel kup zabavnih iger. Beli zajček in kokoška Rozi sta skupaj v vrtce in šole pospremila več kot 110 tisoč otrok. Ampak sama ne moreta narediti vsega, tako da je na nas starših, da smo vzgled. Vsi pristojni pa morajo poskrbeti za primerno infrastrukturo. To se pravi urejene sprehajalne in kolesarske poti, pokrite kolesarnice in podobno. Za aktivno, zdravo, neškodljivo, predvsem pa varno pot v šolo.